dobrodošli na vodnih dneh 2018, ki v Slovenskem društvu za zaščito voda organiziramo že 24. leto po vrsti. Dovolite mi, da najprej vsem, ki ste se nam tu potrožil pridružili v imenu našega društva, izrazim prijazno dobrodošlico. Še posebej pa nas veseli, da se je z nami danes predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, magistra Dejan Židan, ki bo svojem uvodnem govoru prav tako upozoril na aktualnost vsebin, vezanih na zaščito slovenskih voda. Med udeleženci bi rada tako pozdravila predstavnike MUP-a, Direkcije za vodo, ARSO, ZRSVN, Ekosklada, raziskovalnih, razvojnih in izobraževalnih institucij, predstavnike občin, komunalnega gospodarstva, sponzorjev in razstavljalcev ter drugih podjetij, s katerimi skupaj soustvarjamo pogoje za kakovostno zaščito slovenskega vodnega okolja in ohranjanja narave. Brez vode ni ne cvetja, ne drevja. Brez vode ni ptičjega petja. Brez vode ni dojenčkovega dretja, ne otrok, ne ljudi, ki so željni veselja. Brez vode ni življenja. Tako se glasi pesem dijakinje 4. razreda Tinkare Šrusa. Kot slišite, se že vsi zelo dobro zavedamo pomena voda in čeprav se vsak dan življenju ne malo krat, bolj obračamo proti zaščiti pred vodo, kot pa k njeni zaščiti. Kako dobro smo že prepoznali naše vplive na vodo? Katere in kakšne napredne rešitve smo že vključili ali bi jih morali vključiti v naše vsakdanje delovanje, bo osrednja povezovana tema letošnjih vodnih dni. Kot vidite iz naše letošnje ilustracije, je tako kot vedno vodni svet med seboj povezan. In le skupnim delom, povezovanjem in slišanjem bomo prepoznali vplive in soustvarili prave rešitve. V imenu celotnega programskega odbora Vodni dnevi vam želim uspešno delo in veliko novih poznanstv. Sedaj pa besedi vabim predsednika Državnega zbora, magistra Dejana Židana.